Jaz bom nocoj poskušal skupaj z vami pogledati na to izročilo staroverske kulture v enem širšem kontekstu. In sicer bom postavil en tak trikotnik. Staroverska kultura je delala, pa mislila v tročanih, v trikotnikih. Jaz bom usporedil kar s prisavici Franceta Prešerna. V tem fantastičnem besedilu sem našel kitico, v kateri je morda najbolj natančno, kar se da, povedane osnove staroverske kulture. To je presenečenje od včeraj. Pač, tako je to. Prej nisem imel še čas pripravljati. Potem je pa evangelij Jezusa Kristusa bom skušal pokazati kot staroverski tekst in zmeraj primerjati z izročilom starovercev in pokazati, da ni razloga za nasprotje, ki še danes tli v nas, kot Slovencih. To pomeni, da nas zanima verstvo. V stujko se reče religija. Kaj pomeni sploh verstvo? To niso nikakršne institucije mišljene. Beseda pomeni ponovno se povezati. Religo. Ponovno se povezujem. Kar je bilo nakopičenega na osnovi tega skozi tisočletja, mogočna verstva, gigantski templi, vse to je sekundarno. Primarno je tisto, kar je za vse nas zdaj enako pomembno kot pred 10 tisoč leti. In to je, da nismo neka zgubljena bitja, ki tavamo po vesolju ali pa capljamo po zemlji, ampak da zmerom znova iščemo način, kako se povezati z bistvom življenja, z bistvom življenja, z bistvom življenja najprej. Potem pa z vesoljem in z zemljo, srcem planeta in zavestjo planeta, ki je naš dom, naš planetarni dom. Moja želja za ta večer je, da bi na ta način pogledali na staroverstvo, kaj se lahko od njega naučimo zdaj, mi, kot kulturo, ki je na svoj način izviren in tudi čudovit način razvila različne načine, kako se povezovati z bistvom bivajočega, z bistvom življenja in materjo življenja, ki so jo staroverci imenovali Nikrmana. Sem vas hotel tudi počastiti z njenimi liki, štirimi vidiki Nikrmane, se bojo vsake 3 minute menjali, tako da boste lahko videli vse štiri. Če govorim na ta način o religiji, o verstvu, potem mislim na morfogenetsko polje, ki je približno staro 10 tisoč let. Okrog leta, okrog 8 tisoč pred našim štetjem, začenjamo opazati, da so ljudje razvili prve zelo natančne, poglobljene, umetniško izražene, arhitekturno tudi, načine, kako se povezovati z bistvom bivajočega in življenjem in materjo življenja. In od takrat je to, ko bi rekel, delom nastajanju, permanentno, če se pogleda v teh 10 tisoč let, nastajajo
modeli tega povezovanja in razpadajo, pa ponovno nastajajo. In te tri okna, ki sem jih izbral za vpogled v to, so samo tri možna okna. Seveda je potem so tudi vzhodne kulture, ki imajo svoje pristope in tako naprej. Kot sem v napovedi tudi povedal, je del mojega odločitve, da na ta način pristopim, je v smislu zdravljenja travm, ki jih slovenski narod nosi od Ajdovskega gradca in od tiste bratomorne bitke, ki jo je Prešeren opisal v uvodu Krstu pri Savici. Ta bitka na nek način še zmerom doni. Mene je pretresel, na primer, takle primer v zvezi staroverci. Bil je pogreb, o njem so pripovedovali in je objavljen ta primer v knjigi, ki jo je lani izdal, ali že to že predlansko leto, izdala Akademija znanosti in umetnosti, knjigo Pavla Medmeščka. In tam je opisuje eden od starovercev ta primer. Bil je pogreb in nekemu mladeniču iz staroverske hiše so dali v roki nosit križ, tako kot se nosi pri pogrebih. On je mirno odložil križ, ga je prislonil na steno pokopališča, naslednji dan so ga je mrtvega naplavila Soča. To je katastrofalno. To se ne bi smel zgoditi. Ko so učenci, to je iz Evangelija po Mateju, ko so vprašali svojega učitelja, Jezusa iz Nazareta, seveda, če me brat užali, ne, če sem užalil brata, ne, če me brat užali, kolikokrat mu moram odpustiti? A sedemkrat? Je rekel ne, 77-krat. Kje je tukaj odpuščanje krščansko? Ta mladenič ni rekel nič. Ni rekel, da je kaj proti, da samo ni mogel nositi tujega znamenja, ki je povrh še znamenje odtujenosti. Zato, ker če je križ ima eno nogo bistveno daljše od zgorne in stranice so bistveno krajše, to je križ neravnotežja in to pomeni, pazite ljudje, znašli ste se v dobi, ki je zdrsena iz ravnotežja. To ni križ stajenja. Ta primer, pa še drugi, so me globoko pretresli. In zaradi tega se mi zdi, sem rekel, bi bilo potrebno pogledati na to širno celoto, ki sem jo prej omenjal, tako kot je Rupert Sheldrake, ta fizik, razvil teorijo in jo tudi dokazal, menda že stokrat, o morfogenetskem polju. Torej, če morfogenetsko polje je nastalo, ko mi 10 000 let ljudje se zmeraj znova utelešamo in delamo pri razvoju, kot rečeno, različnih modelov, kako bi se lahko ponovno povezvali in hkrati tudi te načine odtujujemo, jim dajemo prizvoke in lastnosti, obladovanja, tako kot je krščanstvo ko je začel Rimski imperij razpadati in se je vprašanje, a bo to mitraizem nasledu rimske cesarje, a bo krščanstvo. Je pač krščanstvo zmagalo in papež zdaj sedi na cesarjevem prestolu.
Zaradi tega nam ni potrebno, da opustimo stalno iskanje, da kar naprej iščemo in to spada med osnovne človekove svoboščine, da lahko kar naprej iščemo, kako se lahko bolj povežemo s svojim lastnim bistvom in zemljo in vesoljem. Sem se poskušal naučiti na pamet to kitico iz krsta pri Savici, pa ne vem, če bom zmogel. To je iz enega mojega spisa, ki je bil objavljen v Novi reviji v začetku 90-ih let. Ko sem opazil, da je v pesnitvi krsta pri Savici, da Prešern dvakrat z besedami Bogomile dvakrat definira krščanstvo, ko je Bogomila skušala povedati Črtomiru, kaj se je zgodil, zakaj se je ona pustila keltskemu duhovniku, torej bivšemu druidu krstit, je dvakrat, prvič eno za drugim. Najprej reče tako, kot cerkvene dogme zahtevajo, da je Bog ustvaril svet, da je greh prišel po Adamu na svet in da je Bog poslal sina, da se je utelesil na zemlji, zato da bi narode odrešil. Potem je pa naslednja kitica, kjer je sedem pravil, tako lahko rečem, sedem temeljev staroverstva, ko še enkrat pove te osnove, ampak na drugačen način. Potem je pa še ena kitica, ki je pa transcendentalna, on govori o raju in o onostranstvu. Tako da, ko da rečem, ta staroversko izročilo je ukleščeno med po en stran dogme, ki človeka pritiskajo na človeka in zahtevajo določen način vedenja in tako naprej na svetu. In po drugi strani pa, tako dobro je pokazal, da po drugi strani se pa odrešenje predstavlja v neskončnost, na posledno sodbo, ki je v neskončni oddaljenosti, tam, kjer se bodo ljudje spet srečali in tisti, ki so se ljubili, se bodo našli prav ta kitica. Tako da jaz mislim, da je moral mesece gruntati, kako bi to lahko naredil, da ne bo avstrijska kontrola tega opazila. In pa še enkrat še en detalj je, da je napisal, ne branim se je vere Bogomile. In v celi pesnitvi je Bogomile z razprtimi črkami, torej poudarjeno. Torej, s tem ne mislim na bosanske Bogomile, mislim, da je to druga zgodba. Ampak hotel je reči, vere ni krmane, to se pravi Bogomile. Jaz govorim o ženskem in moškem vidiku božanstva, ne govorim o Bogu, zaradi tega, ker je zame božanstvo žensko in moško hkrati, simultano, to se pravi naenkrat. In to sta dva različna vidika božanstva. Žensko počelo je ciklično, je povezano z mesecem, zato je za staroverce mesec tako pomemben. Moško počelo je ciklično, to se pravi, da tako kot narava, da se zmeraj znova obnavlja in vrača. Moško počelo je pa linearno oziroma statično, je tako kot točka, ki vzdržuje cel krog stvarstva. In tako ta Prešernova kitica s temi sedmimi stavki začne, da
pravi Bog se kliče Bog ljubezni. To nekak lahko vzamemo še precej na lahko, če si ali seveda ljubezni. Ampak potem je prav, da ljubi vse ljudi svoje otroke. To je pa že bolj jasno. To so staroverci zmeraj govorili o tem, da nimajo nobenega sovraštva do drugače verujočih. Ampak in isto, no dobro, vstanimo prišpešeno, se upravičujem. Potem pa pravi, da zemlja, kjer vijo viharji jezni, je skušne kraj. To so take dragocene reči. To, kar se na zemlji dogaja, se nam dogaja vse zaradi tega, ker se učimo, mi smo evolucija v razvoju. In tudi, če se hude stvari dogajajo, zato naslednja vers pravi, da nesreče in bolezni skupaj z radostmi so dar božanske roke. Tako Jezus na enem mestu v evangeliji prav, da dež pada na privične in krivične in sonce sije na tiste, ki so, ne vem, dobro, na pravične in krivične. Potem pa prav, da naše, naš dom so visoka nebesa. Visoka nebesa. To je zame, staroverci govorijo o vzduhcih in govorijo tudi o svojem pogledu na reinkarnacijo. To se pravi, da je cikličen, zato ta cikličen način, kako se človeško bitje premika od življenja do življenja oziroma skozi različne nivoje življenja. Čakajte, sem se... Da na čudne načine k sebi vod otroke svoje. To mislim, da je povezan s tem, kar bomo potem o starovercih in z duhcu in ta način, kako je človek lahko skozi bitje narave navzoč v življenju, tudi po smrti navzoč v življenju svoje srenje, svoje skupnosti. In da ne želi nobenega pogube. To je teh sedem verzov, kjer morda on, recimo, da ni nič vedel o starovercih, ampak to pa bi pa pomenilo, da je poznal evangelij s tiste strani, kot sem ga jaz poznal, ko sem napisal knjigo Moč zemlje in Kristusova navzočnost. Otod moje znanje o evangelijih, ker sem dobil, pač tako kot umetnik to dobi, inspiracijo, da je treba odkriti peti evangelij, čeprav so samo štirje. In se je potem pokazal, da petega evangelija pravzaprav ni, ampak da je v štiri evangelije je upeto nekakšno tkivo izvirnega sporočila Jezusa iz Nazareta. Jaz sem potem to sporočilo sem odkrival na ta način s svojimi rokami oziroma s prsti, kar sem se naučil dojemanja nevidnih razsežnosti v naravi, sem videl, da lahko na ta način tudi občutim, kakšna je kvaliteta besedila. In takrat sem odkril to, kar je po moje pot k spravi, da so določeni deli evangelijev neresnični, določene deli večina so pa resnični. In tisto resnično tkivo bi bil ta peti evangelij.
recimo, da en tak primer vam povem, kjer je to eklatantno vidno. Iz Janezovega evangelija. Jezus je umiva noge apostolom, ker recimo v drugih prilikah reče, če hoče biti kdo velik med vami, naj bo služabnik drugim. Umiva noge, potem pa reče, resnično vam povem, da služabnik ni večji od svojega gospodarja in da sev ni večji od tistega, ki ga je poslal. To pomeni, cesar je vendarle na vrhu. In vsa hierarhija. To je neposredno, takoj za njegovo dejanjem pride zanikanje tega. In tako sem postal pozoren, kakšne negativni vzorci so se zavlekli v našo kulturo, če 2000 let poslušamo stvari, ki danes nimajo morda nobenega pomena, so bile pomembne samo takrat v prvih stoletjih po našem štetju, ko se je šlo za to, da cerkev kot institucija utrdi svojo moč. In zato se mi zdi pomembno, da te stvari prepoznamo in na ta način bi rekel, odrešimo zavest, ki je obtežena z roki, ki vedno znova porajajo konflikte, kot sem prej omenil en konflikt med staroverci in pravoverci, recimo. Tukaj je tudi problem prevodov. Naprimer, zelo pomembni so izrazi o Božjem kraljestvu. Božje kraljestvo ni, recimo, Božje kraljestvo ni nekje okrog vas, ampak je znotraj vas in okrog vas, ampak ga ne vidite. Ampak Jezus ni rekel Božje kraljestvo, ampak je rekel Malkut. Malkut je Nikrmana. To, kar staroverci rekli Nikrmana, to v aramejskem jeziku se reče Malkut. To se pravi Božji obraz, ženski obraz božanstva. Tako kot pri judovstvu Šekina je Malkut. Prevod je speljal stvar čisto drugam. On je hotel povedati zmerom, ko govori o teh tako imenem Božjem kraljestvu, je zmeraj hoče povedati, kako naj ravnamo svojim življenjem, da bi živeli v kako naj rečem, notranji sreči in celovitosti. Jaz vidim celo tako, da je zdaj staroversko izročilo, ki smo ga odkrili, predvsem skozi teh skoraj 600 strani intervjujev s staroverci, ki jih je Pavel Medvešček objavil, da lahko Jezusovo izročilo veliko bolje razumemo, če hočemo seveda. Oni so o Nikrmani govorili tako, da Nikrmana je zaobjema celoto življenja ne samo zemlje, to se pravi nebesni svod in pa podzemlje svetove kot eno celoto in vse predira, to se pravi, da je
navzoča, kako naj rečem, skozi vse. Tako da je znotraj nas ali rastlin in vseh drugih biti je navzoča kot notranja vrednota, kot življenje samo. Tak je podoben je Jezusov izrek, ki pravi, jaz sem nad vsem, kar pomeni, da celoto prekriva, in jaz sem celota. Razkleni kos lesa in našel me boš. Dvigni stal kamen, tam sem. To je iz prepovedanega evangelija od Tomaža. Ampak ta evangelij, ki je bil najden v knjižnici v Nag Hammadiju, torej skriti knjižnici, takrat, ko so morali po vsem krščanskem svetu uničiti določene spise, so egipčanski menihi skrili to knjižnico, tako da smo prišli do enega evangelija, ki je najbliže temu, kar se imenuje Q evangeliji. To se pravi, to je tisti spisek Jezusovih izrekov, iz katerih so potem sestavljali evangelije. In so seveda izpuščali take, ki niso bili usklajeni z predstavo, kakršno je tedanji čas imel o tem, kdo Jezus je. Ta predstava je bila povezana z Božjim sinom. On nikoli ni rekel, da je Božji sin. On je govoril zmeraj sin človekov. Kar bi pomenilo, da je človek prenovljen. Sin pomeni prenovljeni človek. In ko so staroverce praša Pavel, kako razlagajo ni krmano, ne, tročan, se upravičujem. Kako razlagajo tročan, torej trikotnik? Ena od razlag je, da sta to oče, mati in sin. To oče, mati, to je božanstvo. Ne? Sin je sin človekov v tej procesu preobrazbe. Jaz sem nedavno imel take sanje, da se peljem s tramvajem mimo stavbe, ki je zelo podobna svetišču ali pa cerkvi. In na pročelju je ogromen relief, kjer na eni strani stoji oče, na drugi strani mati, v sredini pa sin. In ko sem se s tramvajem pelal mimo, sem pogledal skozi srce od sina. In tam je bilo to, kar evangelij imenuje nebeško kraljestvo, to se pravi gaj in vrt ali pa nikrman in vrt, kot zemlja, kjer ja, rajska, v tem smislu, da je sožitje med človekom in drugimi biti in naravo vesoljem. Druga razlaga je pa v zvezi z Nikrmano. Nikrmana ima dva obraza. Eden je ta vse obsegajoč, ampak ne filozofsko. Pavel Medeščak pripoveduje, da ga je strgar pelo na določen kraj in je rekel, tukaj boš lahko občutil Nikrmano. In jo je občutil, opisuje te čudovita doživetja v enem od svojih knjig. V eni od svojih knjig opisuje ta doživetja. Kar so staroverci razvili, je en
nov način percepcije. Za nas, ki dojemamo vse samo s peterimi čutili, to se pravi na razumski način, vse gre skozi filter razuma. Oni na to niso pristajali. Oni so imeli način, kako se da občutiti prisotnost Nikermane, torej božanske navzočnosti, recimo v vsakem drevesu, metulju ali ptici, kamnu, pokrajini. Oni so znali to zares občutiti in zato so imeli tudi svoje metode. Ena od teh metod je bila darovanje. To darovanje ni nič velikega, ampak zelo preprosto. Oni so prinesli cvetlico ali pa pušpano vejco ali pa bulcno, en kamenček na določen kraj, ampak so razumeli, da na ta način, ko darujejo, se oni vključijo v ciklus, tako da, če oni dajo, potem človek prejme, če daje odprtega srca. Navadno to na koncu neke ritualne poti ob svetem drevesu, kjer so darovali ali kamnu. In na ta način se sproži povratni tok. Mi dojemamo subjekt, v relaciji subjekt-objekt, to se pravi, da stojimo zunaj. Da stojimo zunaj, zato nikoli ne bomo mogli dojeti drugega in pa tretjega sveta, teh nevidnih svetov. Enostavno ni mogoče, 100%. Je treba, mi bi pa to želeli, ampak je treba potem drugače, da ta način, da vstopiš v ciklus, tako da ne da ti hočeš nekaj videti krata, ampak da daš in dobiš kot dar te uvide, notranje poglede. Zaradi tega je njihov svet bil tako bogat in to, kar so povedali, je samo drobec tega, kar so doživeli in kar so vedeli, kar jim je so v tem razgovoru, ker naslednja stopnja, da se pride v razgovor z drevesi, z kamni, z gorami, in izkušnje, ki iz tega pridejo, so nekaj čudovitega. Tako, to je en način, kako so oni komunicirali z Nikermano. To je tisti kot celota, da je vse objemajoča zavest Nikermana. V modernem znanstvenem jeziku govorimo o noosferi, noosfera se uveljavlja v znanosti, pomeni vse zavest, torej, da je vsa celota zemlje z vsemi biti je v bistvu ena kompleksna zavest. Če Einstein govori, da je vse svetloba, je v teh svetlobnih delcih je vtisnjena informacija, ki naredi vse, kar je. In tukaj pride ta znanost in pa staroverski pogled zelo, zelo blizu skupaj. To je en vidik Nikermane. Drug vidik ima pa tri obraze. Te tri obraze so oni definirali, vsaj kolikor so smeli Foreštu, torej Medvešku kot tujcu, povedati, so rekli, eno je bela kača, drugo je zlat orl in tretji vidik je črn volk. To je tisto 10.000 let staro izročilo o trojstvu boginje. Ker v naši zgodovini je paleolitska boginja, recimo kot Venera iz Willendorfa, tista debela gospa, če se spomnite,
pa tudi druge upodobitve izpred 30 tisoč let. To je Nikermanov tisti vse zaobjemajoči celoti. Potem z neolitikom pride pa do trojne členitve. Ta trojna členitev, ki so je staroverci rekli, bela kača je pomladna boginja, bela boginja, to pomeni boginja vseobsežne celote. Zdaj smo pri črni boginji, to je tretja, to je črni volk. Potem visoko poletje je, to je ta cikličen princip zdaj, ta visoko poletje je rdeča boginja, v tem primeru zlat orel, zlata ptica. To je boginja življenjskega obilja, pa tudi relacije med moškim in žensko, ali pa moškim in ženskim počelom. To je poletni solstici. Potem je pa črna boginja, boginja preobrazbe, ki pa nadzoruje ciklus med pozno jesenjo, čez zimo do pomladi, ko se življenje umakne pod zemljo, regenerira. To je en način, lahko se pa povezuje s luninimi menami. Zaradi tega je bila luna tako pomembna za staroverce in so pravzaprav po njej, po luni merali čas, to je čas 13 mesecev, sončni koledar ima 12 mesecev. Tako da to je sicer eno za drugim, tako kot paleolitsko in neolitsko. Mi smo še zmeraj znotraj tega. Staroversko izročilo je toliko staro, seveda je doživel mnoge transformacije in tudi nam se je obesalo različne vsebine, ki niso v tej, ko bi rekel, razvojni liniji, ko je šlo od dehnarja do dehnarja. Staroverci so se spominjali 24 dehnarjev nazaj, torej 24 generacij, ampak to gre nedvomno še veliko globje. In majhen moram ustaviti zaradi tega, da ne začenja avtomatično teč. Mislim, jaz smerim mislim, da je tišina enako pomembna zaradi tega, da se lahko tisto, recimo, kar bi bilo za vsakoga od vas, jaz zdaj prepovedujem neke stvari, kar je za vsakega od vas morda pomembno, da tisto ostane, drugo pa, da se odcedi. Drugač se preveč napolnemo, pa potem... Tako, jaz bi rad, da 10 sekund molčimo. Lahko. Dobro, hvala. Zdaj smo pri trikotniku, tročanu. Rad bi to povedal, da to seveda vemo iz izročila staroverjcev, da so bile stavbe na domačiji postavljene v tročanu, v trikotniku, ali pa da so sveti kraji, v prostoru neke svete skale, pa potem postavljeni kamni ali pa vrh
zmeraj so tvorili take trikotnike, tročane in označeni so bili z kačjimi glavami, kačjimi glavami, ki jih lahko vidimo v zbirki, v muzeju. Jaz sem se poglabljal v te kačje glave nekoliko, ker mene zanima, kaj je, tukaj je bilo ogromnega dela, ker oni so zvrtali luknico, dve luknici, z vsake strani, ali pa so že našli kamen, ki je imel luknice. In potem je bil en specialist za nabiranje čadrona, to je ene vrste lišaj. Ta lišaj se na soških skalah pojavlja v različnih barvah. Je rumen, je lahko siv, je črn, je lahko rdeč, pač glede na to, kje je. In potem so ta lišaj so sušili in zdrobili v droben prah. In potem so pri ritualu ozbenanja, to se pravi, ko se je tako rekoč koncentrirala moč v kači glavi, da je lahko opravljala svojo vlogo, to se pravi, kot fokus na enem od oglišč tega določenega trikotnika, se je pri obredu ta prah v plasteh, to je prav mikro vse, se je nalagal. In ko sem ta proces gledal z notranjimi očmi, sem videl, da se na ta način tudi s nekim obredom, ki je v kanjonu Dobler se potekal, pa nam ga niso zaupali. Ali pa so ga že pozabili. To je Dehnar s svojimi zapriseženimi dvema pomočnikoma delal, da se pri tem se naseli elementarno bitje, to se pravi en drobec zavesti zemlje, Nikermane, se naseli v teh očesih. Nastane kot nekakšen vrtinec, ki je fokusiran v tisto odprtinico, kamor se je v plasteh naložil prah tega lišaja in iz tega se rodi bitje. Se pravi, in to bitje, to imenujemo elementarna bitja. Elementarna bitja predstavljajo četrto evolucijo, poleg rastlin, živali in kamenin. Obstaja še četrta evolucija, ki nima fizične oblik, nima fizičnih oblik in zaradi tega jo ne priznamo. Naša razumska civilizacija ne prizna obstoja elementarnih bitij, ampak to je zelo razpredena evolucija bitij z najrazličnejšimi nalogami. In njihova naloga je, da impulze iz notranje zemlje, to se pravi ustvarjalne impulze, ustvarjalne vzgibe Nikermane prevajajo v življenjska tkiva, tako da stalno poteka proces prenavljanja v naravi. Ker pa ta bitja bivajo znotraj, torej znotraj rastlin, znotraj živali, znotraj človeka, malo podoben kot mikroorganizmi, prebivajo znotraj, zato nimajo oblike, da se lahko prosto gibljajo v tistem medprostoru med fizičnim svetom in pa duhovnimi svetovi, recimo. In v tem primeru je obred ozbenanja omogočil, da je Gaja, tako rekoč, tako bitje darovala, da se je manifestiral in potem vzdrževal relacijo, ker trikotnik ima tri stranice in je bilo treba vzdrževati. Čeprav je morda en vogal je bila ena že obstoječa skala, ampak drugi vogal
je bila neka gora, vrh neke gore, ampak na tretjem vogalu bi bila potem kačja glava. In na ta način so vsi trije vogali hkrati navzoči. Ni tako, da je en tam, tretji tam, drugi tam in tretji tam. Ampak ta bitja, ki ne poznajo delitve na prostora in časa, omogoča, da je vse hkrati, torej je piramida, je v eni točki. Tako so oni ustvarjali nešteto piramid, tako rekoč. Piramid v smislu določene koncentracije, piramida ima eno točko kot koncentracijo in ima tri točke kot difuzijo, kot pošilja v prostor, torej kot diha s tem, da potegne v eno točko in spet da na vse strani. Tako se pokrajina uživlja, to je neolitsko znanje. Zato so zgradili Stonehenge in kroge s kamni in tako naprej. To danes v geomantiji vemo, da je zemlja prvotno je bila zemlja narave. Ko pa je prišel človeški rod iz vesolja in se naselil na tem planetu, oziroma nas je zemlja povabila, potem smo mi, so bile dolga tisočletja, ko smo se prebijali skozi živalsko telo, tako rekoč, do neolitika, ko smo pa začeli dojemati način, kako se zemlja obnavlja in kako obnavlja naša telesa ves čas. In ta sistem tročanov v pokrajini je tak sistem, ki omogoča, da se potencira življenjska moč prostora. In je, enkrat sem šel arheologinjo v Narodni muzej v Ljubljano, ko sem bil tak navdušenc nad neolitikom spraševati in rekla, kaj pa vi mislite, te reveži so tam spali na tleh, na tistih koliščih, to je bilo pasje življenje. Ampak ona ne ve, da je bil to rajski svet, to je Malkut, to je vse prepojen z Nikermana, berte izjave teh zadnjih starovercev, v kakšni sreči, kljub vsem težavam so živeli. To zaradi tega, ker so znali s to metodo, ki se jo zdaj opisujem, potencirati navzočno življenjskih sil na površini zemlje, to se pravi doma, v domu, s kamni, ki so jih postavljali, vse posod na okenske police in pod prak in kaj jaz vem, so imeli polno enih načinov, kako... To je znanje, ki smo ga mi kot razumska civilizacija, to se že rimska je bila razumska ali pa grška, te civilizacije so pravzaprav z veliko hitrostjo pozabljale, da življenje na zemlji ni tako enostavno, da bomo mi kar tukaj delali, kar mi hočemo in imeli avtomobili, se bomo vozili okrog in čist nič ne skrbimo za to, kot da to zemlja mora kot naša sužnja vse za nas narediti. In se nam sesuva. Ni treba nič javkati zaradi zemeljskih sprememb in da so nam dnevi šteti na tem planetu. To je tako. Iz tega se bomo morali nekaj naučiti. Je treba se od starovercev učiti. Ne, da bomo ponavljali, ampak kot metodo, kot način, da to je sodelovanje, da sodelujemo z materjo življenja in njenimi elementarnimi biti in devami. V muzeju imamo svečnik, jugend stil svečnik, so oni ga imeli kot svet predmet, zato ker je mladenka deva je na sredini. Oni so rekli deva, devica, boginja, bela boginja. Jo ni tukaj zdaj.
Upam, da razumete moj interes, zakaj se ukvarjam s to temo staroverca in se tudi predal v raznih krajih po Sloveniji in tudi v tujini, je zaradi tega, ker mi je žal, da bi to ostalo nekako v preteklosti. Ampak vidim, da se lahko, da je to tak neverjeten dar. Mi bi lahko postali najbolj napredna nacija na zemlji, ker imamo možnost naučiti se, kako živeti harmonično, ampak ne tako, kot da se usedemo v globok fotelj, v tem smislu harmonično, temveč ustvarjalno sodelujoč. Ja, se vam še mudi, da bo? Otroci ne jokajo. V evangelijih se res najdejo čudoviti opisi staroverski. Recimo, Jezus reče, en par vrabcev lahko kupite za 5 centov. Ampak, kako že ti spoglejte, lilije na polju, vsaka je lepša od najbolj čudovitih oblek, ki je imel Salomon. In pri vas so pa celo lasje prešteti. Kar pomeni, da skuša obesediti to božansko navzočnost, ki je znotraj ne samo vseh nas, ampak vsakega atoma, vsake celice, vsakega mikroorganizma in do gore. Jaz ne vidim tukaj nobenega nasprotja, ampak vidim nekaj, kar bi rekel lahko, da neprestan napor človeškega rodu najti načine, kako se vedno znova povezovati in potem naša pozornost je speljana stran in čisto drugam in se zgubimo v svoji odtujenosti potrošniškega kapitalizma, recimo kot zdaj. In mislimo, da včasih bi bilo treba v cerkev, ampak v resnici pa osebno ne naredimo ničesar v tej hitrici in nuji, v kateri smo, da bi se ponovno povezali. Kaj pa, če vprašamo?